Lep pozdrav zopet v mojem vlogu. Če še niste, kliknite znakec naroči se, pa stisnite zvončka, da boste obveščeni v naslednjih vlogih, ker, kot vidite, je sonce, približuje se začetek sezone. Reče tudi, da bo zelo lepa napoved naslednji teden, tako da se bojo stopinje malo dvignile, veter je začel pihati, tako da se bo malo začel teren sušiti, pa še v bistvu bolj topel bo, rastna sezona se bo začela, tako da bojo tudi vlogi mečkim bolj zanimivi. Kaj nas pa v tem vlogu čaka? V bistvu sem ugibal mečkim okoli hiše, nekaj bomo pospravili, malo mehanizacijo pripravili s javnico, pa počakali, da tale bazenček zgine, da lahko nadaljujemo, se pravi, z zemeljskimi opravili za postavitev novega hleva. Pa še kaj bo prišlo vmes, no bomo pa sproti delali vse skupaj. Težko planiram, ker bomo zdaj tudi začeli s faksom, drugo polletje, tako da bo še malo treba se prilagoditi glede na predavanja. Ampak ja, no, mislim, da bo fajn, dnevi so že kar dolgi, tako da štartimo. Akcija! Tako, začeli bomo pa prav tukaj, v zadnji nas čakajo obe javnice, obe bomo namazali oprali, pa še mislim, da je nekaj semena celo vstalo v APV-ki, bomo videli. Drugače pa treba pospraviti tukaj te smeti, ta nered, delavnico bomo mečkrat odprli, ne jo prepiha. Drugače smo pa zadnjič tukaj pospravljali celoten prostor, je bila še stari elementi od kuhne, smo jih razžagali, tako da je tudi malo bolj prostorno. Tukaj smo izkoristili v bistvu te deževne dneve, ko so bili, tako da zdaj pa še ta del zrihtamo. Zdaj bomo še tukaj malo reda naredili, pospravili. Tukaj nas pa čaka tudi še za zmontirati elevator. Nedolgo tega nazaj na Celjskem sejmu smo ga kupili. Je pa 8-metrski, bo pa prav prišel, v bistvu, da bomo lahko bolj mirno deportirali tukaj gor v silose. Prej smo mogli to s tortijom metati, zdaj bo pa to malo lažje, ker s tortijom je res na knap. Plus tega, da če bo kdaj večji nakladač, ne bi šlo, ker bi bila prevelika stiska. Tako da ja, že preventivno naredili to naložbo. Evo ga, uspelo nam je sestaviti 8-metrski elevator, tako da je pripravljen. Zdaj pa sam še čaka, da ga pozicioniramo tam, ko mora biti. Drugače pa to. Laufa prav, tako da po mojem smo dobro to sestavili. Tako, hevovaj smo namazali, APV-ko smo spraznili, zdaj pa ostane samo še to, da jo na hitro splahnemo z kirherjem, tako da bo čista in smo v bistvu pripravljeni s tem strojem za novo sezono. No. Je res ena izmed zelo dobrih naložb, ko smo to kupili, sploh z nadgradnjo APV-ko gor in res ogromno s tem posejemo, zelo dobro z njih dosežemo, efektivnost je velika, pa še zelo poceni komplet za to, kaj dejansko polak narediš. Tako da vrhunska pridobitev. Zdaj, ko sem prav val, sem se spomnil, da smo lani dobili v bistvu od zastopnika za hev v APV 2 nalepke, tako da bomo zdaj to še prilepili, da je že svežo prano, da bo vse tako treba.
zdaj smo podobili en klic od kolega. Je rekel, da ima neki krme viška na stanu gor, pa gremo tisto pobrat. Bomo izproti za napašnik s fujtraj, tako da gremo pa kar zmešalno, no, se je blizu, tako da dajmo. Danes smo imeli pa dopoldne še faks oziroma od jutra pa do zdaj, ura je nekaj čez 3. Pojedli smo kosilo, zdaj pospravimo še sjavnico, ki nam je včeraj ostala zunaj, ni bilo cajta. Potem se pa lotimo v bistvu čiščenja, se pravi tam pri gnoju. Bomo malo sanirali tiste stvari, ko so še tam, da bo res prostor lep. Pa gnojišče bomo malo premetali, gnoj bomo malo premetali, tako da bo v bistvu vse bolj lično narejeno. Potem nas pa v bistvu čaka se lotimo teh dveh panjev, še tukaj, ko ste ostali od hrušk. Malo nam je vreme zagodilo, ampak mislim, da kar lepo voda zginja, tako da se bo dalo hitro pripraviti teren za, se pravi, plato pa temelje. Tako da, gremo. Tako, zdaj smo še tukaj predstavili ta kup, ko je bil na glavni kup, tako da v bistvu ta del je saniran. Zdaj bomo pa še premetali zunaj strani na to stran, čim bolj, da bomo spredi za svež gnoj plac, da bo ta v bistvu se še bolj predelo, pa tukaj, da imamo v bistvu več prostora, no. Da stlačimo še to do pomladi gor, pa bomo pa že trosili, ko bo treba. Evo ga, nekaj prostora smo celo pridobili, naložili smo koliko se da visoko, tukaj da se ne sipa dol. Malo se bo še posedili, no, tako da malo bomo še profitirali s prostorom. Zdaj pa, ko smo že glih od reko, bomo pa še hodnik na hitro skidali, no. Bomo pa še nekaj vej za pobrati, ker so včeraj sestrice obrisovale lešnike, tako da še tisti zrihtamo. Pa tako že ura cajt za uštalo oziroma večerno fujtranje. Tako, letos smo tukaj tudi poskrbeli, da smo z te strani še malo bolj obkrajšali lešnike, zato tega, da bomo lažje ven prišli s kako nakladalko ali pa cisterno, ker vemo, da je vedno na kap s placom, pa mislim, da bo tak še veliko boljši. Tako da, ja. Evo ga, par stvari smo poštimali, zdaj nas počaka še večerno fujtranje. Po večerni štali gremo pa nekaj zanimivega pogled. In sicer en kolega danes dobil dostavo 300 konjskega klasa, Night Edition mislim, da je. V glavnem bom samo par posnetkov naredil pol, tukaj da vidite. Tako da ja, no, naredimo še ta zaključek, mi se vidimo po naslednjem vlogu. Ajde ga, čao.
ga v kabini od klasa, preverjamo delovne luči, vrhunska vidljivost. Nimaš kaj?